Čau! Tokrat bomo govorili o vrtu brez prekopavanja. Sem v Brestanici pri Tjaši in Robiju na vrtu Bilja. Kar počne narava že ves čas. Zelo redko uporablja ali štiharco, ali plug, ali karkoli, da zraste nova rastlina. In v bistvu ta način lahko tudi na vrtu posnemamo. Tudi s kulturnimi rastlinami, z zelenjavo, z lišči, z raznimi drugimi rastlinami. Pomeni pa to, da zdaj končno povem, Kaj to je? Da moramo vsako leto dodajati neko zastirko na tla, na to površino, da hranimo življenje v tleh, ki zrahlja tla v globino, in pa skrbeti v bistvu 365 dni v letu, da se nam tla ne zaplevelijo. No, ponovadi se to zgodi, da jeseni se vrtnarska sezona konča, ljudje vrtove zapustijo in ker so tam tla gola, se začnejo v bistvu čisto naravno ščititi tla, se zarastejo polno plevela. In je pol po eni strani logično, da spomladi, ko pa začnejo na novo v bistvu sijati, da je štihanje oziroma frezanje najlažji način, kako si oni na hitro pripravijo čista tla, kamor se lahko seje in sadi. Pri vrtu brez prekopavanja pa mi v bistvu celo leto skrbimo za to, da so tla pripravljena. Zakaj pa ne prekopavamo vrta? Se pravi, kaj je tisto vodilo? Zakaj ne? Zakaj? Vsi so navajeni, da treba prekopavati, zakaj pa ne? Ja, mislim, da je več nivojev tle, zakaj ne. Če začnemo pri najbolj takem, mogoče se smešnem, ampak mi se ne rabimo truditi, ne? Nam je mogoče lažje pa bolj veselje vrtnariti, ima pa bolj v bistvu veliko takih dolgoročnih posledic. Mi v bistvu vzdržujemo eno ravnovesje v tleh, kar pomeni, da si dolgoročno skrbimo za taka dobra rodovitna tla, spodbujamo v bistvu nastajanje humusa, ker mi samo nalagamo povrh organski material, ki se potem v tleh spreminja v humus. Ta gradnja humusa je še ena stvar. V povrhnji plasti zemlje so, rečemo zdaj, aerobni organizmi in tudi manjši organizmi, rečemo jim mikroorganizmi. Globlje so pa tisti, ki že v svoje življenje ne potrebujejo to kisika. In mi, ko zemljo obrnemo, v bistvu to ravnovesje porušimo. Zato je govor o tem, da se tla morajo potem na novo nazaj vzpostaviti. Če tukaj je v igri kakšna freza ali pa res neko mašina, ki res prekoplje in preorje vse skupaj, še dodatno se vse to skupaj aerira. To pomeni, da ful veliko kisika se doda in se veliko organskega materiala skuri v tleh in se ga kot CO2 dejansko iz tal nam humus pobegne. Skurimo ga, ja. In to so recimo eni takšni aspekti. Ko pa zastiramo tla, pa skrbimo za to življenje v tleh, imamo najboljše prijatelje možne, so naravne, ki bojo delali za nas. To pomeni, da z mikroorganizmi v tleh lahko rastline bolje absorbirajo hranila, bolje absorbirajo vodo in se to pozna potem na bolj odpornih rastlinah in tudi na boljšem okusu samih pridelkov. Pa če še malo bolj tako konkretno, ljudje, ko se prekopljajo tla, je to zelo kratkotrajni efekt. Po kakih 2 mesecih se vse skupaj nazaj zlepi. Ko pa mi zastiramo recimo s kompostno zastirko, se pa glina ali pa tudi recimo, če imamo peščena tla, zlepijo s kompostom in postajajo bolj rahla, prhka oziroma peščena tla malo bolj kompaktna. S kompostom vedno lahko izboljšamo tla, ne glede na osnovo, s katero začnemo. Če je peščeno, bojo postala tla bolj kompaktna, če imamo pa bolj glinasta, težka tla, se pa ta zrahljajo. In dolgoročno se s tem, z vsemi kanalčki, ki ostanejo za mikroorganizmi, pa ostalimi večji organizmi, recimo deževniki, dela na zračnosti tal, tisti ta pravi, globinsko, ne samo tistih 20-25 cm, koliko se preštiha, ampak to gre res par metrov v globino. S tem je drenažnost veliko boljša, prezračenost tudi konec koncev boljša. In to so te neke plusi, ki jih pol dosežemo, rastline pa itak obožujejo, pa vidimo pol na lepši rasti.
O vrtnarjenju je ogromno enih informacij. Če te zanima več o vrtu brez prekopavanja, se lahko naročiš na YouTube kanal. Becoming Gardener, pomišljaj vrt obilja, Ali pa naj najdeš tukaj. dol. Uživi, pa čim več bo to zunaj. Čau!